Pozdravljeni v podcastu iz Centra Ogol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Oddaje bomo v center postavljali goste iz področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. Vaš gostitelj sem Igor Fenko in center današnje oddaje je Mateja Zver, kapetanka naše A ženske reprezentance. Lepo pozdravljena, Mateja. Hvala, da si moja gostja. Pozdravljam tudi vi. Hvala vam. In seveda pozdravljeni vsi poslušalci, ponovno vas vabim, da nas sledite, delite, všečkajte na Facebooku in Instagramu, kjer bomo veseli tudi vaših komentarjev. Odlični gosti in verjamem, da tudi veliko znanja in novosti bo še naprej, tako kot danes. Glede na to, da imamo v gosteh napadalko, verjamem, da bo vas zabila danes tudi veliko golo. Kaj ti misliš, Mateja? Pa po moje sem bolj redko besedna kot na igrišču. Ok, bomo se probala prve 10 minut malo gret, pa malo sprostiti, pa bomo potem upam, da našla on ritem, da bomo dost dober šla proti golo. Zdaj, ti še vedno držiš, kakor sem jaz zbrskal, rekordnih 61 zadetkov v eni sezoni, to je bilo leta 2006-2007, že kar daleč nazaj, to še kar drži, ne? Ja, še kar ja. Pa tudi v reprezentanci, kolikor smo se vidi pač na naših spletnih straneh, ti si že v 75. nastopu pa 42 golov, kar pomeni zelo dobra frekvenca za napadalca, tako po doseganju. Ja, moram reči, da sem zadovoljna za tem, ampak kot vedno sem tudi nisem vedno zadovoljna kot treba in vedno hočem več in več, tako da želim še narediti kakšen rekordno. Ok. Čeprav zadnji imaš zdaj kar nekaj zanimivih napadalk tudi v reprezentanci, ne? Te motivirajo, tako kot je, ne vem, Lara Prašnikar, ki je zelo tudi v enem zelo dobrem strelskem ritmu, te to motivira ali te to imaš občutek, da je to pozitivno rivalstvo ali kaj drugega? Z Laro Prašnikar se zelo dobro razumeva. Jaz sem seveda zelo vesela, da imamo v reprezentanci sedaj tudi eno tako zelo dobro napadalko, kot je Lara Prašnikar. Je v zelo dobri formi in jaz sem res zelo vesela, da lahko z njo igram v reprezentanci. Mislim, da se tudi v igri zelo dobro razumeva, dobro sodelujeva in mislim, da med nama ni rivalstva, ampak pozitivna energija in je čisto vseeno, katera bo zabila na tekmi, samo da bo reprezentanca zmagala. No, vse smo tudi predodajo, ko smo se pogovarjali, smo rekli, da bi midva začela z to našo reprezentančno zgodbo. Ambicije ali pa apetiti ženske reprezentance so se precej dvignili. Ne? Za kvalifikacije, za evropsko so nam nekoliko zmanjkale točke ali pa kaka tekma. To smo že z Laro tudi govorili. Malo ste imeli smole z boleznimi v enem obdobju, pa se je to poznalo potem na samih tekmah, tako da ste končali tretje, pa se niste uvrstile, ampak ste pa zelo motivirane štartale v novo kvalifikacijsko obdobje za svetovno prvenstvo, kjer ste trenutno tretje, ampak niste pa toliko daleč od tistega željenega drugega mesta, ker to vam je verjetno bolj kot ne nek ta realen cilj, ker Francozinje so malce drugačna kvaliteta reprezentance kot so ostale, se pravi tako kot Wales, ko vam je glavni konkurent, ne? Ja, res je, prejšnje kvalifikacije za evropsko se nam žal ni išel naš cilj, ki smo si ga zadali, to drugo mesto, kajte na povratni tekmi z Rusijo smo zbolele za COVID-om in žal tekmo izgubile takrat, zelo pomembno. Ampak ja, mi smo štartali zelo dobro v nove kvalifikacije za svetovno. Mislim, da smo zelo dobro odigrali tudi proti Francozinjam. V zadnjih minuti smo dobile zadetek in izgubile žal tekmo, ampak ja, mi gremo dalje in mi smo si zadali cilj drugo mesto in mi bomo vse naredili, da nam uspe to.
Malo ste imeli tudi smolo, zdaj to zadnjo tekmo z Grčijo, ne? Jaz sem imel možnost ravno v tem trenutku, sem hkrati gledal tekmo, pa še snemal eno tole našo oddajo. Tam je bila tudi na koncu ene dve, tri minute pred koncem ena situacija, ko si ti že tudi mislila, da bo žoga šla v gol noter, ne? Pa je ena z druge strani na golovi črti prestregla. Koliko so to velike frustracije, ko imaš občutek, da bo gol, pa potem, ker tudi vemo, koliko bi to pomenilo. Se pravi, danes bi vam te dve točke res veliko, veliko pomenile. Ne? Ja, res je, ta zadnja tekma z Grčijo se nam žal ni šla, kot smo si zadali. Sicer smo odigrali nič proti nič, ampak imeli smo nekaj šans, ki bi morali izkoristiti. Žal, ta dan res nikakor ni šla žoga v gol. Imela sem tudi v 88. minuti, ko je že bila vratarka premagana, ne vem, od kje je potem pritekla branilka in žogo iz črte izbila, ampak ja, lahko smo potem tudi zadovoljni s to točko, sicer še ni izgubljeno nič, gremo še naprej tekmo po tekmo in naše čakajo štiri zelo pomembne tekme in treba je vsaj tri dobiti in Franciji upamo, da lahko tudi presenetimo s kakšno točko. Ja, to bi bilo zelo zanimivo. Je pa kar zanimivo, ko igrate v takšni skupini, kot ste zdaj, ne, kjer ste recimo, da precej močnejši od Estonije, Kazahstana pa Grčije, Vels je tu v nekem vašem rangu, po točkah in po igri, kakor sem jaz gledal, pa Francija precej pred vsemi ostalimi ekipami. Kak je, rečemo, priprava ene igravke, kot si ti na verjetno različne pristope do tekme, ne? Ker tako, ko smo rekli, proti Grčiji se je vedelo, da je želja ali pa osnovni cilj je, da se zmaga in da vse ostalo je že nekako majhen poraz. Ne? Na drugi strani pa vemo, da proti Franciji, ne, se bo večji del moralo garati v fazi branjenja in z nekimi dosti hitrimi prehodi prehajati gor. Koliko se ti moraš delati na pripravi na ene razlike v tekmah? Ja, zdaj nekih velikih priprav različnih ni, jaz se vedno na vsako tekmo pripravljam isto, grem v tekmo zelo osredotočena, 100%. Ja, res je, da proti Francozinjam morda moram več delati tudi fazo branjenja, ampak tudi v ostalih tekmah, mi smo v bistvu reprezentanca, ki za katero ni lahke tekme. Tudi tekma z Grčijo in Estonijo ni bila toliko enostavna, kot je izgledalo. To se je tudi potem tudi videlo proti Grčiji zadnja tekma, ko morda res nismo bile vse čisto odstotne na tekmi, ko so nas presenetile tudi z njihovo obrambo, ko so igrale s petimi zadaj, kar mi nismo bile navajene do sedaj, ker proti nam vedno igrajo ofenzivno reprezentance, nobena reprezentanca se še ni branila proti nam. In potem je bilo seveda, malo smo se nekako izgubile v igri, potem je bila že prevelika želja, nervoza in žal žogo nikakor nismo spravile tudi do morda do Lare, do Špele, ki bi lahko s hitrostjo kaj dosegla, ker so, mislim, da Grkinje zelo dobro stale v obrambi. Ja, zelo dobro so se postavile, kompaktno, pa tudi ja. So bile na drugi strani, so bile tudi kar dosti nevarne v teh prehodih na vzgor, ne? Na prehodih, ja. Nam pa bolj odgovarja, mislim, da igra, ko v bistvu mi igramo na protinapade, ker smo do sedaj bile tako navajene. Čeprav ti si zelo znana po tem, da rada preigravaš, narediš viška v napadu in potem pač ali greš v gol ali pač asistiraš za to, da nekdo pospravi to. Tudi na tej tekmi se ti je videlo, da nekako nisi prišla, si bila podvojena vedno, a je bilo neko kvalitetno varovanje, nisi prišla mogoče toliko do izraza. A je bilo to bolj to, da si imela preveliko željo?
Ja, res je, Grkinje, kot sem že prej rekla, Grkinje so zelo dobro stale, Venus so podvajale, ko sem preigrala eno igralko, je že bila takoj druga, tretja na meni, tako da res ni bilo možnosti kaj preveč narediti, ampak v tistem danem trenutku bi lahko tudi morda jaz več dala, da bi se drugače gibala, ampak ne vem, morda isto, morda bila nervoza, ne vem, ta tekma žal, žal moramo čim prej pozabiti jo, ponovadi je tako, da na koncu bo lestvica takšna, kot more biti, ne? Tako da jaz verjamem, da bo na koncu drugi, pa da pridemo v situacijo, da se lahko vrstimo na eno veliko tekmovanje. Da ne bomo preveč v tej tekmi, jaz bi te vprašal tako kot napadavko, ne? Kaj imaš ti raje kot igravka? Da mora ekipa tvoja visoko pritiskati na njihovo zadnjo linijo pa igrati pressing, ali da ti bolj odgovarja to, da čakaš v tej neki drugi coni, poblokirate in potem grete v tranzicijo? Ja, zdaj v reprezentanci igramo eno, v klubu igramo drugo. V klubu igramo naprimer, da pressing delamo vedno, v reprezentanci pa večinoma igramo na protinapade. Tako da se moram prilagajati in mislim, da mi bolj pa, meni osebno bolj paše, ko smo malo, ko igramo bolj na protinapade. Ko igrate bolj na protinapade, malo več prostora je potem tudi, ali kaj? Ja. Pa, ja. Pa manj si trošiš, ne? Točno. to se večina napadalci je vedno tako, ko se ti pogovarjaš v tem presingu, ne, morajo narediti prvi napadajo, da bojo osvojili žogo ali pa presili nasprotnika, da bomo mi osvojili, ne. Potem morajo pa še enkrat napast, da bomo lahko šli v gol, ne, in zato tudi to trošenje je zelo veliko in je pomembno tudi da se zna igralec ali pa trener znotraj tega ustvariti neko okolje, kjer tudi igralcu to odgovarja. Zdaj si omenila že pač mal klub, dejma bomo se potem vmešaj vračala nazaj na reprezentanco, dejma iti zdaj nečist na te tvoje začetke. Ti izhajaš iz okolja, kjer je ženski nogomet popularen, lahko rečemo tako. Jo. To pomeni, da ste imeli tudi že na šoli za vas poskrbljene skupine, ali si začela v klubu? Ko sem jaz začela igrati nogomet, še ni bilo ženske ekipe. A, še ni bilo takrat ženske ekipe? Ne. Se pravi, si bila priključena fantom? Jaz sem igrala z fante. V osnovni šoli sem igrala s fante. Potem, koliko vas je pa bilo deklet, ko si začela ti z nogometom? Ko sem jaz začela z nogometom, nas je bilo nekje 14, mislim da. Deklet. Ampak to, ja, to je bilo leta 99. Pol so ustanovili žensko ekipo v Odrancih. Uh-huh. In ko sem izvedela, sem pač šla v Odrance k ženski ekipi trenirati. Ok. In zdaj ti tiste prve članske tekme si odigrala v Pomurju, ne? Ja, v bistvu bili smo prvo Odranci, že nekaj Odranci, pol smo bili Filovce, smo se preselili, potem Beltince, pa malo smo se selili. Ok, ampak to je več ali manj ta ista ekipa, ki je danes, ki jo poznamo kot Pomurje. Ja, ja. Govorimo o organizaciji in vsem tem. Ja, yeah. Ja, ker v Filovcih tudi pač nes doskrat bil gor v tem usposabljanju, ko smo se pogovarjala, smo ugotovila, da verjetno smo se že gor srečala, ne, pa smo malo pozabila na to. Ker gor tudi vem, da pač tisto igrišče je načeloma namenjeno za žensko ekipo. Ne. Tam yeah, se yeah. Trenira, igra in tako naprej. Ok. Zelo hiter načeloma si naredila korak proti tujini. Zakaj Islandija? Ja, prvo sem imela neke ponudbe. Sem še bila v srednji šoli
Potem se nismo odločili, ker mi mama je vedno rekla prvo šola, potem pa delaj, kaj hočeš. Tako da sem naredila srednjo šolo, po srednji šoli sem pa dobila ponudbo z Islandije in sem se nekako odločila, da probam na Islandiji. Je bila to konkurenčna ponudba na ostale, rečemo, no? Pa to mi je bila prva izhodna, da se probam v tujini, tako nekako. Tudi glede finančno, kar se mi je izplačalo, pa nekako smo se s klub, ker sem imela pri Pomurju pol še neko pogodbo, smo se s klubom nekako z Islandci dogovorili, da lahko grem na Islandijo. Ok, jaz bi na začetku tu bi vsem šel v ta del. Ne? Si se ti kaj pozanimala, kakšno je življenje na Islandiji, preden si gor šla? V bistvu sem bila mlada, 18-19 let, ko sem šla prvič v tujino. Igrali smo kvalifikacijsko tekmo z Islandžankami. Potem so me tam videli in me klicali takoj, ta klub me poklical takoj, da pridem za njih igrati. Vem, ko si ti, rečemo, dobila to ponudbo, si verjetno začela razmišljati, dobro, jaz osebno si zelo želim iti enkrat na Islandijo za 10-14 dni dopusta, pa si jo malo pogledati. Ne? Ampak si se pozanimala, kak je stil življenja gor, preden si gor šla? Ne, predtem nisem vedela nič. Predtem, ko smo bili z reprezentanco, sem videla, kako je. Sicer je bilo hladno, pa sem vedela, da ni nekih podnebnih temperatur visokih, tako da sem se na to dobro pripravila. Drugače, njihov življenjski stil nisem vedela nič. Za prvič sem šla samo za 2 meseca gor, ker je še bilo 2 meseca do kraja lige, pa so me poklicali. Potem v teh 2 mesecih sem se že spoznala z njihovo kulturo, pa vse ostalo. Ok, kaj je bilo tisto, kar te je najbolj presenetilo? Ja, kaj je najbolj drugače napram temu, kar smo mi? Pač primer ti bom samo dal, recimo, ko smo imeli Uroša Koruna, ne, je on rekel, ma men bi lahko vsi govorili, koliko je Poljska velika, ne? Ampak ti, dokler nisi tam, ne veš, kako je to res veliko, kako daleč se moraš voziti. Zdaj, Islandija ni mogoče tako velika, ampak ima zagotovo neke druge specifike, ne? Ja, naprimer, ko sem prišla gori, sem si prvo morala spustiti zvečer rulete, če sem hotela spat, ker je bilo svetlo. Ti si bila poleti gor, ne? Ja, ker sem bila v poletnem času, je bilo svetloba vedno. Sploh ni prave teme ni v tem času. Ni bilo prave teme, ne. Tako da sem si mogla prvo rolete, pa še kako deku gor dati, da se mi je zatemnila soba. To mi je bilo čisto, ono, to še nisem doživela prej. Potem, kot sem prej rekla, juli sem včasih tudi morala z rukavicami odigrati tekmo, ker je ko je veter začel pihati, je bila kar zima. Je vlaga visoka gor, ali kaj? Ja, jaz sem sicer še od Reykjavika 300 km na severu igrala, tak da, a Koreirju. Tak da še bolj hladno bilo. Ok, prehrana pa ostale stvari? Način komuniciranja? Ja, prehrana, kosilo sem vedno dobila. Ne, mislim, imajo oni drugačen način prehranjevanja? Ja, oni so bolj isto kot Amerika, ta hitra hrana. Aha. Večinoma. Ja. Drugače pa jaz sem dobivala kosilo vedno, ko pa oni pripravljajo pa njihove jedi, ribe, jagnetina, pa tak. Ok. Kako pa izgledajo igrišča njihova v primerjavi z našimi? Liga velika, koliko klubov je ženskih gor? Ja, ženskih klubov je bilo takrat 10. Igrali smo oni sicer nimajo ne vem koliko velikih stadionov, ampak prva liga moških
smo igrale na, prvo, na njihovih stadionih, ker večinoma vsaka ekipa moška ima tam žensko ekipo in smo igrali v, na njihovih stadionih. Je, je ženski nogomet tudi prvi šport pri dekletih? Se pravi, to je to. Ker Islandija, pač po mojih informacijah, se pravi, nogomet in rokomet nekje pač vlagajo v to, ostale športe niti ne vem, koliko veliko se vlaga. Ja, ženska ekipa je skoraj isto kot moškano. Kot moški. Njih ne, ne razlikujejo preveč. Ok, ti si potem prišla domov, pa si še enkrat šla gor, je, bilo, je bil tak dogovor tudi? Ja sem igrala v bistvu, tam traja ena sezona pol leta, ker potem je zima pa in sem, ko sem poleti sem šla gore od aprila do oktobra, potem sem pa prišla domov pa sem igrala za Pomurje. Tako da sem tak igrala pet sezono na Islandiji. Ok. Povej mi, si še v povezavi gor z, z klubom, z ljudmi iz Islandije? Ja, veliko je igralo iz Srbije, igralk. Nekatere so tudi tam ostale kot, in so sedaj tudi trenerke. Imam kontakte tudi z Islandžankami, imam kontakte z predsednikom. Včasih me še tudi pokličejo, če bi se vrnila. Tako da sem ostala v kontaktu z njimi. In, če primerjaš njihovo infrastrukturo za dekleta pa našo, smo, smo mi tu nekje, glede na to, da vse naša država je nekoliko večja, ali oni več vlagajo, ker kolikor vem, zdaj v zadnjih desetih letih so kar neki financ namenili tudi v izgradnje dvorane, zato da imajo še boljše pogoje, to pomeni, da celo igrišče veliko 100 metersko je pokrito in lahko noter normalno trenirajo na umetnih travah. Ja, ne, mislim, da so še oni pred, predvsej pred nami v infrastrukturi. Ima, kot, ste rek, kot si rekel prej, oni imajo umetno travo pokrito v hali, ker po zimi tam pade dosti snega po pol metra in potem trenirajo v teh halah notri. In to so res velika igrišča s tribunami, tudi po Reykjaviku, tak da oni tudi po zimi igrajo neke pokalne tekme in to v teh halah. Zimo pa žal nisi preživela gor, da bi nam še podelila, kako to zgleda gor. Sem šla na šla? Dopust enkrat v decembru, tak da. Je bilo zanimivo. To. Ja, svet, svetlo je bilo samo dve ure, ostalo pa ostalo tema. Pa luč. Ja. Dej mi še eno stvar povej, pa je zelo zanimivo, ti si z ladjo odšla čez na, na Islandijo? Ne, z letalom. A, ti si šla z letalom, ok, ker pa je ta pot z ladjo na Islandijo je tudi zelo zanimiva, da zelo malo ljudi zadrži hrano v želocu, tako da pa je ni dober. Z enimi dvema moškima sem govoril, ki sta gor igrala, pač igravca, ne, in sta rekla, da sta šli z ladjo in da nikoli več, ne, ker je to preveč posebna izkušnja je, no. Ok. Ti si zdaj v, igraš v Avstriji, povej mi, v, se pravi, ti si v St. Poltno, ste dosti redne državne prvakinje, ali pa vsaj vsako drugo sezono, kakor jaz sem jaz gledal, ne, in igrate tudi redno pač to žensko ligo šampionov, potem normalno se uvrščate v Evropo. Zanimivo mi je bilo, ko sem pregledoval pač kader, ki ga St. Pölten ima, večinoma so to igralke iz Avstrije. Ti si edina Slovenka, ne vem, dve Slovakinje pa dve Mađarke so še. Kako pa ti gledaš recimo ta ženski avstrijski nogomet napram slovenskemu? Glede na to, ko si prej rekla, ne, Islandija takrat imela 10 ekip v prvi ligi, rečemo letošnja naša liga, kakor jaz vem, ima ženske, imajo samo 9 ekip. Ne. Imamo težavo vsako leto zložiti 10 ekip, no. Ali pa tako bom rekel. Kaka je pa avstrijska liga, ali pa kako imajo Avstrijci narejeno to za, za dekliški fuzbal? Ja, Avstrijci so začeli tudi vlagati v ženski nogomet, sedaj že tudi
prvoligaški moški imajo ženske ekipe, naprimer Avstrija, Vien, so si vzeli tudi žensko ekipo, sedaj so mislim, da celo tretje na tabeli. Šturm Graz ima žensko ekipo, ki so druge na lestvici. Potem naš klub, mi smo isto pod moškimi, igramo ligo prvakin na stadionu, sedaj so nam tudi naredili tako, da igramo tekme na stadionu ligaške. Tako da smo v tem konceptu moškem, kjer moški trenirajo. Mislim, da moški so pa v kateri ligi vaši? V drugi Bundesligi, spadli so prejšnje leto. Ok, ampak je tudi cilj verjetno, da se vrnejo nazaj, ne? Ja, ja. Sedaj so tudi na pripravah v Wolfsburgu, ker imamo korporacijo z Wolfsburgom iz Nemčije. Aha, se pravi sodelovanje med kluboma. Ja. Ok, odlično. Dej, da se mal grema zdaj, da se pravi ta ritem današnjega načina treniranja, ki ga ti doživiš gor. A nam lahko približno, ko je neka normalen del sezone, se pravi sobota tekme, a vi igrate slučajno v nedeljah, se morate križati z fanti, kaj? Sedaj smo prejšnjo sezono smo igrale tri tekme, tako da smo igrale za našimi moškimi. Naprimer, a v istem dnevu, ali kaj? Ne. Ja. Aha, v istem dnevu. Oni so igrali pred nami tekmo, a mi smo igrali za njimi. Aha, in da ste zadržali tudi gledalce, ali kaj? Ja. Odlično. Pa tudi prenos v živo po ORF Sport Plus. Obe tekmi, tak da so kar dobro začeli z organizacijo glede tega. Drugače pa igramo v soboto ali pa v nedelju, odvisno od okay. ekipe. Kako imate pa igrišče vi, glede na to, da dve tekme eno za drugo odigrati je velik napor za igrišče? Ne? Imate vi hibridno igrišče? Mislim, da je hibridno, nisem... To okay. pa nisem niti gledal. Ok, nam boš preverila, pa nam boš javila. Ne? Okay. Dej potem, glede na to, da rečemo, da mi govorimo zdaj, to zelo rad sprašujem, ne? Mi govorimo, o soboto ste odigrali tekmo, kaj vam sledi v nedeljo, imate regeneracijo ali imate pauzo? Vi ste profesionalna ekipa, ne? To je treba povariti. Zdaj, če v soboto igramo tekmo, nam ponavadi da nedeljo fraj. Ali pa dobimo domači program, da naredimo kaj za regeneracijo. Drugače pa, če igramo v nedeljo tekmo, pa imamo v ponedeljek regeneracijski trening, pa pol vtorek ali pa v sredo fralno. Ok, dajmo ostati pri soboti, pa rečemo, da ste naredili v nedeljo potem regeneracijo, v ponedeljek ste prosti. Ne. A ja, pardon, se pravi, v nedeljo ste prosti, pa naredite sami ja. In potem ponedeljek ja. Se že dobite na igrišču. Točno. Govorimo o ligaškem delu, se pravi, kljub temu, da zdaj to snemamo v pripravljenem obdobju, ko mogoče boš ti malo bolj utrujen na konc tedna kot drugačne, tudi malo več trenirate verjetno, pa malo bolj na dolgo, ampak ok, se pravi, v ponedeljek kake vsebine imate ponavadi? V ponedeljek imamo ponavadi en trening, pol morda pred treningom tudi naredimo analizo zadnje tekme. Pol gremo na igrišče, prvo aktivacija, pol pa normalen trening z žogo. Ok, več poudarka verjetno na tehniki, pa ni visoke intenzivnosti. Ja, ne? Pa ni visoke intenzivnosti, ja. Tako, v torek imate poudarka na hitrosti, na moči. Torej pa imamo po navadi dva treninga, zjutraj fitness, popoldan pa bolj hit z žogo, no. Ja, bolj eksplozivno. Zabravi, bolj na hitrosti, na tako. Kaj pa sreda? Ja, sredo imamo pol tudi en trening, je že bolj, se že gre bolj proti taktiki, ampak tudi še intenziteta visoka. Četrtek morda v sredo bolj obrambni del taktike, v četrtek bolj ofenzivni,
v petek pa potem še, če v soboto tekma, v petek pa še zaključki. Pa v četrtek verjetno se že kar spušča sama intenzivnost, ja, ne? V petek ja. Še neke aktivacije in tako naprej. Koliko imate vi ljudi, ki skrbi za tebe? Koliko je kadra trenerskega in kondicijskega in fizioterapeutov, zdravnikov in... Imamo eno trenerko, glavno trenerko, pomočnico, pol je kondicijski trener, pa tri je fizio. Ja, za vratar je verjetno. Pa pol je trener vratark, pa pol so predsednik pod onim. Ok. Ste vi že opremljeni tudi z GPS-i in ostalimi stvarmi? Ja, treninge nam tudi snema ona kamera, ko se na dronu. Obrača isto, aha, ne mate, vem, pod katerim kotom. Ja. Aha, okay. Da tudi snemamo treninge, da pol analiziramo tudi kaki trening. Treniramo z GPS-i, tekme tudi igramo z GPS-i, normalno, da imamo to organizirano. Kaj veš, koliko imate vi, kaj razmerje? Koliko ne bi naredili čez teden za glede na to, koliko se pričakuje potem za vikend. To je ponavadi sicer s treneri, ampak me zanima, glede na to, da nisi več najmlajša igralka. No. Jaz verjamem, da boš vsaj 5 let sicer igrala, ampak verjamem, da te pa že malo več te stvari tudi zanimajo. No. Ja, sicer te podatke ima trenerka z treninga, tako da to se daje točno na eno, na točno pol ve, katero intenziteto smo imeli in kdaj moramo spuščati bolj treninge. Potem tudi za regeneracijo meni včasih tudi reče, kdaj na treningu zdaj manjša intenziteta ali ne vem. Aha, imate live monitoring, se pravi uživo video, ja. Koliko ste pretekli? Tudi, ja. Ok. Zanima me pač, ker zdaj različni gosti, ko smo jih imeli, ne, pa če ti na tekmo pretečeš približno koliko v poprečju? Ja, odvisno od tekme, no, včasih 10 km, 11, 9, ja, okay. Čisto odvisno od tekme. Ja, ampak tu nekje se pravi okrog 10 km se preteče. Ne? Ja. Zdaj, če gledamo, da imaš nekje okoli 10 km pretečenega, ponavadi treneri iščejo med 2,5-kratnik do 3-kratnik čez teden, da se naredi. Kaj veš, koliko imate, koliko vi iščete? Res ne vem. Ok, se ni noben problem, se neko sam da vprašam. A kaj veš, koliko imaš pretečenih, rečemo tega high intensity teka znotraj tekme? Da malo mogoče kakje naše mlade nogometaše. Če nimaš podatka, tudi noben problem bo... Nimam podatka, ker to večinoma spremlja trenerka, ker ona ima GPS-e, ona sinkronizira to, pa ima vse na računalniku. Povej mi, glede na to, da v tem tvojem obdobju se znotraj načina treniranja zelo veliko spreminjalo, ne? Kaj ti je bila največja sprememba, da si ti občutila mogoče tudi nek pritisk, a je bilo to način treniranja, ne vem, ko si šla v tujino ali zdaj v Avstriji, ker se verjetno za Ligo prvako mal bolj intenzivno trenira, pa imaš tudi več kvalitetnih igralk okrog sebe, ali ti je bila sama ta tehnologija naporna, ne vem, da se moraš gledati, pa da ti trener govori, lej, tule si zamudila 2 metra, tu nisi zaprla, tu bi mogla vteči to globino, ali ne vem, ti GPS-i pa tako. Ja, prej, ko sem začela, še ni bilo nič GPS-ov, ni bilo videoanaliz, ni česar. Potem, ko pa prideš v tujino enkrat, pa ko se je zdaj že to vse posodobilo tudi v ženskem nogometu, pa ko že naredijo korak naprej, mi je ono bilo prvič, ko sem prišla v videoanalizo. Kaka video analizo, koga, daj mi žogo, pa bomo tekli, ne? No, to mi je bilo prvo pol GPS-i, da na treningu imaš potem tudi bolj tisti cilj, da greš, da več pretečeš, ne vem. Čeprav zdaj verjetno ne razmišljaš o tem, ko si na treningu. Ne, zdaj več ne razmišljam, da bi... Ampak na začetku pa je verjetno tist mal psihološki pritisk, ne?
Ja, tisto, jo, zdaj moram več laufati, ne vem, zdaj naredim večji šprint, da bo, ne vem, večja razdalja šprinta, ker to vse pokaže na GPS-u. Sedaj pa več niti to ne razmišljam, tako da. Prejšnje leto so nam tudi to kamero za treninge dali gor, no. Smo prvo vse gledamo tako, a so že vklopili kamere, da kaj ne naredimo, da se kje kaj ne. Da, danes sploh ne vete, da je kamera tam, ne? Danes sploh ne vemo, da je kamera. Ok, a potem vi te videoanalize delate samo na klubu ali vam tudi trenerka kaj pošilja preko nekih skupin ali pa da, kjer ti lahko pokaže, lej, ne vem, Mateja, tule nisi utekla, ne vem, ali pa ne vem, pogled tu na treningu, bi bilo dober, če se igra, odigra na tak pa tak način, ali imate to vedno samo na klubu? Ne, trenerka vedno naredi video analizo, pa potem včasih imamo tudi odvisno, včasih reče, ne vem, Mateja pridi imave individualno video analizo, pa mi pove za katero tekmo, kaj je, pa kako. Včasih pa imamo vsi skupaj, pa za vse pač pove okvirno, kaj bi bilo boljše. Kak ti doživljaš tisto, ko ti nekdo reče, lej, tule pa nisi utekla, ali pa gled, tu si pa zamudila s podajo. Te še vedno peče po želodcu noter, pa te jezi, pa čutiš pritisk, ali si se že navadila tega? Pa jaz sem vedno tak, da hočem narediti vedno dobro. Meni je zelo všeč, če me trenerka reče, zakaj nisi tu vtekla, zakaj nisi to tako naredila, ker potem želim popraviti na drugi tekmi. V klubu je tudi konkurenca in vsak želi igrati, tudi na treningu je drugače, večja intenziteta potem, ker vsaka igralka hoče pokazati najboljše, ker potem za vikend hoče igrati. Tak da. Prej sem omenil, ne, da ti si tista igralka, ki je rada preigrava, pa rada naredi tistega igralca več. Ne. Ampak zdaj rečemo, kaj pa za tebe pomeni, ker v zadnjih, ne vem, nekaj letih se zelo spreminja to, da se od napadalcev zahteva, da napadajo prostor za obrambnim igralcem. Se pravi, da ne da se išče več podaja v noge, pa potem, da od tebi rešval ena na ena, ampak da se že napada tist prostor za zadnjo linijo, v katerega potem pač bomo mi podali žogo. Ne. Koliko je te, prečmo, nastala težava ali pa imaš je težavo s tem? Ne, na začetku mi je bilo, ker to sem začela trenirati tu v Avstriji. Ja sem vedno prosila žogo v noge, pa da sem si po domače rečeno cirkus delali, ampak sedaj ni več tega in ja, nogomet se je še vedno gre, bolj napreduje, je bolj hiter tudi v ženskem nogometu, tako da si ne morem več privoščiti toliko preigravan kot prej. Sedaj tukaj mi je z to trenerko, ki jo imamo, ki je iz Brazilije, me je veliko naučilo, moram reči, da točno vem, kdaj moram priti po žogo, kdaj moram napadati ta prostor, tako da. Se pravi, če sem te prav razumel, v Avstriji si doživela precej taktičnih novosti napram prejšnjim klubom, kar si pred tem te trenirala. Ja. Kaj je glavna razlika, recimo, da je tep, ne vem, bilo ono, aha, tole mi pa res olajša delo znotraj ekipe? Ja, kot sem rekla, tu, ko je prišla ta trenerka, sedaj je 5 let, kot me trenira, kako je ona prišla, nas je res taktično zelo, kot se reče temu, posodobila, nas zna postavljati, na treningu dosti taktičnih treningov imamo tudi, včasih se tudi kar sama izgubim, ker ne vem, kaj moram laufati sedaj ali kaj moram narediti, tako da. In ja, meni je boljše zdaj, ker točno vem zdaj, da mi je zelo všeč, da zadnja igralka mi vteka za hrbtom tudi, ko ja grem navznoter, tako da je bilo kar precej učenja in dela na taktičnih stvarih. No. Meni je en igralec enkrat rekel, ne, da ko sem prišel, pa sem jim začel razlagati to taktiko, ker so bili tako malo
mal po domače, no, tako. Je rekel, meni se je zdel, da govoriš kitajsko, ne, da sploh ne govoriš slovensko. Ne. Je rekel, ampak potem, čez ene pol leta, ko smo pa začeli funkcionirati, sem pa jaz tudi slabo žogo vedel, kje imam soigravca in sem našel lahko rešitev skoraj na pamet. Ne. In tudi, če je izgledal v prvi fazi, da ne vem, ne bom mogel nič narediti, sem ne vedel, kam odigravati. Imaš ti tudi tu zdaj v Avstriji podoben občutek, da ti s tem, ko ti veš, kakšne so razporeditve, kdo kam uteka, da ti je lažje igrati. Ja, točno ve, zdaj že vsaka igralka točno ve, kam, kdaj katera laufa in tudi, ko udariš na pamet rečeno žogo, veš, da je igralka tam. No. Koliko ste pa zarotirali ekipo v teh petih letih? Koliko je bilo odhodov povprečno na leto pa prihodov? Moram reči, da prvo tri leta, ko sem prišla, je bilo kar naporno, ker vsako leto smo po 5 standardnih igralk v prvi ekipi menjali. Menjali, ker so šle na boljše, ali kaj? Ja, so šle ali prišle nove, potem to vse vigravati in je bilo kar precej težko. Sedaj pa moram reči, da smo že kar 3-4 leta skoraj iste igralke in morda dodaš samo zraven katero in se pozna na ekipi. V prejšnje leto smo tudi zelo daleč prišli v Ligi prvak in kar se je poznalo glede tega, da smo res ostale ista ekipa in da smo se taktično dobro pripravljali. No. Super, bomo kar nadaljevala z Ligo prvak in ti že kar neki sezon si zdaj odigrala v tej Ligi prvaki. Koliko si ti doživela spremembe znotraj Lige prvaki? Nekje je bilo glede tekmovalnega načina včasih, če jaz imam pravo informacijo, se je ves čas igralo na izpadanje, tudi ko so že moški imeli Ligo prvaki, ne? Zdaj koliko let imate vi skupinske dele tudi? Ne, zdaj je prvo leto bilo skupinsko. Aha, se pravi, zdaj v tej sezoni je bilo prvič in ste tudi ve bile v tej skupini noter. Ne, zdaj smo bile prvo, smo bili v skupino razdeljeni, smo pred kvalifikacijo igrali. Uh-huh. Potem, če si prišel v to skupino, dalje si igral še eno tekmo. Pa potem, če si to tekmo zmagal, si še v skupinski del. Se pravi, isto pač kvalifikacije, čez pred kroge ste mogli iti, ne? Ja, tako da smo mi zdaj imeli, v teh predkvalifikacijah smo imeli skupini Juventus, Bešiktaš, Juventus in Bešiktaš, pa smo z Juventusom pač izpadnili. Ok, koliko je recimo po rangu avstrijska potem liga napram Franciji, Nemčiji, Angliji, tudi zdaj je zelo veliko angležinje, pač se dvigujejo, koliko reprezentanca vemo, da je že neki čas, ampak tudi klubi se zelo dvigujejo. Koliko ste vi, rečemo, avstrijska liga za njimi? Za ligo moram reči, da še ni primerljiva z angleško ali francosko ali nemško, ker v Avstriji so 2-3 klubi, ki si konkurirajo, nišče pa ono, da bi bilo res ona močna liga. Ja, da bi bila prisiljena vsakič biti v velikem ritmu. Ne? Pa imate vi v klubu cilj priti v ta končni skupinski del tudi? Je to eden od ciljev v naslednjih letih? Ja, mi imamo seveda ta cilj, da bi prišli v ta skupinski del. Tudi sedaj gremo na priprave v Turčijo, ker se res pripravljamo že cel december smo dobili domači program, sedaj že dosti treniramo, tako da smo že kar utrujeni. No. Ti predlagam, da poslušaš Jokića, ker verjetno ga nisi, ne, da še videla, kako Rusi trenirajo v času priprav. Vsak dan dva treninga, če je tekma, tako da se je ni igralo, tako da oni so pa je res tako posebni, tudi Jaka Biol je rekel, da ni doživel še kaj tajega. Koliko pa ti doživela spremembo, recimo, v intenzivnosti treninga? Rečemo, Lara mi je rekla, da je za njo bilo najtežje, ko je prišla v Nemčijo,
velike uteži, da so da Nemci zelo, zelo radi so v fitnessu, dvigujejo težke uteži, tudi za aktivacijo dvigujejo težke uteži. Povej, kako je pa v Avstriji, glede na to, da načeloma se dosti Avstrici zgledujejo po severnih sosedih. Ne. Imate vi podoben način, ko komunicirate punce med sabo, ali je tu vse kaj drugega te presenetlo? Ja, mi tudi, jaz lahko govorim za naš klub, ker naš klub dela v Avstriji na profesionalnem nivoju. In imeli smo tudi prej enega kondicijskega trenerja, ki je bil prej v Frankfurtu pri moških, pa res še sedaj nam tudi piše trening, kondicijske treninge, je še vedno v povezavi z trenerko, tako da imamo večino tudi v fitnessu dvigovanje uteži, sicer nam rečejo, da ne vem koliko kil si naj naložimo, ampak jaz vedno rečem žal, jaz bom delala toliko, koliko sem sposobna, ne bom nekaj pretiravala. No. Res je, moraš se ti fizično pripraviti res, ampak jaz ne pretiravam, da bi si dajala preveč kil, ki jih ne bi mogla izdržati. No. Ja, razumem. Kak imate pa režime treniranja, če lahko to nam poveš? Se pravi, koliko imate, ne vem, serij, ponovitev? Lahko tudi zdaj rečemo o tem pripravljalnem obdobju, koliko se vam rečemo ritem, glede na to, da nisi prvo sezono noter, ne? Kak ste začeli, rečemo, treniranje? Ste samo velike uteži, pa potem boste delate prehod na neke dvojne, trojne vaje, ali ste že v začetku delali tako z večjimi kombinacijami? Ker smo zdaj decembra imeli domači program, smo imeli bolj težje, ker smo imeli po 5 serij, imeli smo 4 vaje, ne vem, počepe, deadlift, sit-up, pull-up, vse delamo. Smo imeli po 5 serij, po 10 do 12 krat ponovite. Ok, se pravi, zelo velik za spodnji del hrbta, glute, lože, ne? Ja. Nekaj za kvadre tudi. Zdaj, tako za malo za poslušalce, ne, v tem delu se razvija hitrost. Ne. Se pravi, če nimamo dobrega spodnega hrta, pa glutov, pa lož, bomo zelo težko hitri na igrišču. Drug del, ko ga pa zdaj delate, ko ste v klubu, zgleda pa kako? Ja. Sedaj pa smo začeli v fitnessu delati z programom te iste vaje, ampak po 3 serije s ponovitvami od 8 do 10 krat. Pa imate še kake kombinacije zraven, kake poskoke? Po teh vajah potem še gremo na kolo, spinning, pa delaš na hitrosti 15 sekund hitro, 45 počasi to 8 minutno. Aha, to imate pa tabato pol. Da vas, da vas kuri. Ene vrste tabata je to, ne? Ona najhujša je 10-20, ne? Se meni zdi. Ne? Tista najbolj obija. Ampak potem v sezoni, koliko še vi držite teh velikih uteži? V sezoni pa pol delamo bolj eksplozivno, no? Z gumami pa tako. Manj kilami pa bolj eksplozivno. No. Pa eksplozivno, ok. Kaj sem jaz hotel vprašati, da vidim? Zdaj si malo si me presenetila, pa me je takoj zagrablo, vidiš, ker me ta del zelo zanima, ker mi po mojem mnenju, pa tudi mnenju marskega trenerja, ko imamo mi tu zelo veliko prostora, ker tudi znotraj, tako kot smo rekli, se skriva na eni strani hitrost, z močjo bomo apsolutno tudi boljši v nekih dvobojih, ne? In tu potem nastaja tudi en del razlike. Ne? Koliko imate pa vi, rečemo, poudarka na sami tehniki treninga, ali ste večinoma vse v nekih taktičnih rešitvah?
Ne, večinoma delamo vse treninge z žogo, ker je trenerka Brazilka. Delamo večinoma vse na kratkih prostorih, podaje igre take Večinoma so to s prenosi kot igre. igre, kot te small-sided games, kot igrice, ali je to tudi, ne vem, samo to, sprejem podaje v nekih različnih. Imamo tudi prvo, ko se ogrejemo, aktivacija, pa vse naredimo tudi, kako se reče, pase, Ja. kakšne kombinacije nadaljše z zaključki, še ne na polno, na majhne gole z zaključkom. Potem pa imamo, ne vem, večinoma igramo na majhnem prostoru 4 na 2, 6 na 3, odvisno pa s kakšnimi prenosi na drugo linijo, pa take treninge imamo Ja, to večinoma na tudi tem. vidim. Zdaj, v zadnjem času se je zelo pojavilo to. Včasih smo delali samo v nekih kvadratih, pa trikotnikih, te pas trenirali, ne? Da zdaj pa zelo veliko je tega, da je, ne vem, neka dvojna povratna tretji in potem Ja. je že nek cilj, kot to, kar si rekla, neki mali gol, da se čim večkrat dobiva ta občutek potem tudi za, ne sam za cilj igralca, ampak cilj tudi za gol, ne? Ok, dajma mi dva iti malo nazaj v to primerjavo, se pravi, zdaj ti si v nekem res resnem profesionalnem režimu, pa ko ti pogledaš danes na slovenski prostor, ko sem že prej rekel, ne, da imamo mi dostikrat težave sestaviti 10 ekip prve slovenske lige, kaj ti meniš, da bi mi morali v Sloveniji narediti za to, da bi lahko še privabili več igralk. Kje misliš, da imamo mi največ prostora, da bi imeli lahko več igralk v Sloveniji? Jaz mislim vseeno, da ker zdaj že po tujini, v vseh tujih ligah, večinoma vsi ti veliki klubi imajo ženske ekipe in to nekako potem bolj pritegne občinstvo pa vseeno. Jaz mislim, da bi vseeno morali v Sloveniji tudi imeti ti več prvoligaši, večinoma ženske ekipe, Ja, da bi. prvo ti bom povedal, ne, da ko si na začetku rekla, jaz nisem preveč zgovorna, rajši igram fuzbal, ne. Zdaj smo že kar fajn, smo že v drugem polčasu, tako da ura kar dobro nama gre. Druga stvar, ko sem jo pa želel povedati, ne, da pač UEFA ves čas delegira tudi, kakšna mora biti sestava kluba, ne. In v preteklosti so bile tako narejeni, da ne vem, pri nas je isto, ne, se pravi, prva, druga liga morajo imeti vse selekcije od spodaj urejene, se pravi, fantje, pač fantovske selekcije. UEFA zdaj precej pritiska tudi na to, da tisti, ki bojo želeli v evropskih pač pokalih in ostalih tekmovati, bodo morali tudi imeti ženske Meti ekipe, zato žensko je, ekipo. kar je meni zelo dobra poteza, ker sem Ja. prepričan, da je pač tudi iz mojih izkušenj vidim, kakšne igralce ali pa potem kasneje ljudi spoznavam, ko enkrat nehajo igrati, ko vidiš, koliko jim je šport dal, ne. Sem prepričan, da tudi lahko tu se puncam marsikaj ponudi, za to, da bi se razvijale kot osebe, te socialne vrednote, ki jih pač šport, vemo, zelo, zelo, zelo lepo nam daje, no. Tako da jaz upam, da bomo tudi tu naredili nek napredek. Ampak koliko si pa ti doživljala nek strokovni kader, ki deluje v ženskem slovenskem prostoru? Zdaj, če gledamo tako, ne, igralke, vas je zdaj že kar nekaj, ko ste prodrle v tujino, ne, tako zdaj nazadnje še Lana Golob naredila en tak lušen prestop. V Nemčiji imamo, koliko zdaj, 3 igralke, v Italiji imamo, mislim, da že tudi ene 3, ti si v Avstriji, zdaj da nam še koga slučajno pozabil, ampak se pravi, pri nas se kader dosti kvalitetno razvija. Ampak vseeno te bi vprašal, a je to zaradi posledica tega, da imamo pač en ali pa dva dobra kluba, ki dobro delata, ali je to posledica še česa drugega?
Ja, moram reči, da v Sloveniji imamo zdaj res kvalitetne te mlade igralke in vsaka, mislim, da vsaka, katera želi, ki ima neki cilj, želi iti v tujino. In mislim, da sedaj klubi v Sloveniji tudi dobro delajo z temi mladimi igralkami in so potem pripravljene na te prestope, kajti v reprezentanci so zelo dobro odigrajo in potem jih seveda drugod po Evropi vidijo. Zato jih tudi pokličejo v klube dobre. Tako da mislim, da tu moram reči, da vseeno se z mlajšimi igralkami mislim, da dobro dela po klubih in zato je potem tudi pride do teh prestopov. No. Pa kako je tvoje mnenje glede mlajših igralk v fantovskih ekipah? Zdaj, pač po mojih, tisto, kar jaz poznam, večina igralk, ne, je zelo dolgo igrala v neki fantovski skupini, kjer je bila zelo prisiljena se boriti, tako bom rekel. Ne. Zdaj, ne vem, vem za Dominiko, vem za Laro. Lara celo bila v fantovskem nogometnem razredu. Ne. Spomnim se tudi, kaj je Korošec, ko je zelo dolgo igrala, mislim, da še celo mladinsko, ne, kadetsko drugo ligo, vem, da je igrala. Ne. Se pravi, zelo dolgo je bila tudi v procesu tega, da ker malce je razlika v hitrosti pa v moči za med fanti pa med dekletami. Ne. Drugo je pa absolutno, da pač je več igralcev pomeni tudi, da bomo lažje poselekcionirali tiste neke kvalitetne igralce in tu noter, če prideš še ti zrave, ne, verjetno ti je lažje, ker si bolj prisiljena napredovati. Ne. Kaj ti misliš? Do katerega leta bi morale biti dekleta pomešana s fanti? Ja, saj mislim, da v Pomurju še sedaj igrajo te mlajše selekcije, punce z Menezelendava s fanti, ligo, mislim, da ligo, še... Ja. Ligo, ja. Ja, kar mislim, da je zelo dobro, da ker... Kot si že prej rekel, da potem morajo hitreje odigrati, se morda bolj boriti za žogo, ker vseeno s fanti je drugače igrati kot s puncami. Zato mislim, da je zelo dobro isto, da kjer ni ženske ekipe, katera punca nima možnosti, da gre v fantovsko ekipo, je še večji plus, ker samo po sebi isto vem, ja sem igrala večinoma s fanti in zelo redko s puncami. Tako da zato morda tudi drugače v nogometu razmišljam kot bi prej. Čuj, pa si fante tudi tako grd driblala, ko zdaj nasprotnike. Pa vmes tudi. jaz sem imel to sreč, da sem Nino Kajzbo me učil, ne? In med drugim smo pač imeli te izbirne osebine, kjer je bil tudi nogometa, ne? In vsakič, ko smo igrali, ne, prvo so se fanti zagrebli, skoraj, da bo Nina z njimi igrala, ne, ker jih je mrcvarla jih je po igrišču, ne, zato sem rekel, ne. Tako, tak da upam, da si bila vsaj malo bolj nežna, no. Ne. Ne, zmagati treba, ne. Okay. Dej, da se zdaj pol vrnemo vse, ker meni je fascinantno to, da mi imamo, lahko rečemo, malo igralk, ne, ampak imamo pa zelo solidno reprezentanco. Čemu pol vse mi lahko rečemo, da imamo v tem trenutku, ker tudi reprezentanca je v 10 letih po moje naredila zelo velik preskok naprej. Ti si že 10 let v reprezentanci, ne? Že malo več celo. Jaz sem imela 20 let, kako sem v reprezentanci. V prvi, ali kaj? Wow. Tudi, ja. Okay. Ja, sam prvič šla z 14 leti, letos mi je 20 let. 14 leti si že lahko igrala za reprezentanco, ali kaj? Sem šla, me je selektor poklical na prijateljsko tekmo, ki ni bila uradna. Aha. Z Hrvaško. Kdo je pa bil selektor takrat? Si pa poznala. Skrinjar. Aha, okej. Okay. Ravno to, ne, se pravi, ti si res že dolgo tu zraven. Koliko se je spremenila
ta reprezentanca, da nam pove, kak je to na začetku sploh zgledalo, kak ste se vi, ne vem, dobili, kakšne ste imeli možnosti, ne vem, treniranja, zbiranja, hoteli, prevozi, ker to se je zdaj v zadnjih 5-6 letih verjetno največ spremenilo, ne? Ja, zdaj se je zelo spremenilo. Jaz lahko rečem na začetku, ko smo mi bili v reprezentanci še mlajših, pa to smo se zbrali včasih tudi dan pred tekmo ali pa dva dni pred tekmo, pa kaki trening me spale, kakšen hotel, spale smo v dijaških domovih, tak da... Tak da moram reči, da se je zdaj kar zelo spremenilo. Sedaj imamo tudi 10-dnevne priprave, vse porihtano, tudi z novim selektorjem se je veliko spremenilo. Nas je zelo pripravil isto v glede taktičnih sprememb in vsega. Tako da gre ženska reprezentanca res korak po koraku na višjeno. Koliko imate pa zdaj tima noter v reprezentanci? Koliko je ljudi, ki skrbi za reprezentanco? Selektor, dva pomočnika, trener pomočnik pa trenerka, potem imamo dve fizioterapeutke, ekonoma, sekretara, mislim, doktora, tako da 8 ljudi. No. Video analitika posebej nimate. Vam kdo drug, to eno trenerjev pripravlja? Ja. Koliko pa imate vi, vidiš, to te nisem niti prej vprašal, koliko imate v klubu pa v reprezentanci, rečemo, dostop, če želiš sama preveriti, ne vem, nasprotno ekipo, kako igra, ali pa nasprotnega igralca. Zdaj, rečemo, vem, da fantje to radi, v Sloveniji uporabljajo ta Instat, ne, kjer ti napišeš igralca, ekipo in dobiš ven vse možne podatke in potem tudi te akcije znotraj, ker tebe kot napadalka verjetno tudi zanima, ne, desničar, levičar, kam se obrača žogo in tako naprej, da veš, kje jo lahko narit položiš, da šla mim, ne. To v reprezentanci se uporablja ali pa v klubu? Ja, v reprezentanci uporabljamo ta Instant. Ja. Večinoma imamo tu video analize tudi iz tega. V klubu pa zdaj ligaških tekem ne moremo dobiti na Instantu, ker vseh tekem niti ne snemajo. Ja. Tako da trenerka dobi neke videe in potem iz teh videov naredi. No. Vi v Avstriji nimate pokritih vseh tekem, da je video in da je obvezno, da se daje ne, ja, so video, ja. Ampak ne preko ni pa statistike. Ja. Ja. Tako da trenerka dobi za vsako tekmo, da naredimo video analizo, drugače pa Champions League pa isto Instant. Koliko pa ti sama to uporabljaš? Jaz sicer dobivam mojo analizo preko Instanta, analizo tekme, potem vidim to, drugače pa ne morem videti video, ker pol se ne vem, mislim, da je 300 ali 400 evrov na mesec, da se plača. Drugače pa dobim analizo, ker sem se kao prijavljal. Ok. Se pravi, zdaj v reprezentanci smo rekla, da se vrnemo nazaj na reprezentanco, da se stvari zelo pomikajo naprej. Imate tudi, rečemo, zdravnik verjetno skrbi za prehrano v teh 10 dneh, ko ste skupi. Se pa čuti ena tako zelo velika povezanost med vami in da na drugi strani zelo dobro sprejemate tudi te mlade, ko prihajajo zraven. Kdo je najbolj odgovorna ali pa kriv za to? Ja, res smo sedaj v zadnjih treh letih smo res postale ekipa, skoraj kot mi rečemo, družina smo sedaj, ko pridemo, ko se zberemo, res smo povezane zelo ena za drugo, tako da se to tudi vidi na igrišču. Ja, mislim, da so nas trenerji tako
povezali med sabo, nam pripravljajo kakšne igre, pa to ne vem. Tudi igralke smo, imam, to, jaz sem kapetanka, pa imam tudi dve podkapetanki, Laru in Dominiko, ki večinoma poskrbita za vzdušje, pa to v ekipi isto, tak da mlade igralke, vsaka, ki pride, je dobrodošla, jo zelo lepo sprejmemo, ni nekih podcenjevanj ali grdega gledanja, res, tako da mislim, da se vsaka počuti zelo dobro isto v reprezentanci. Mate potem kake, se tudi to vidi na igrišču. Ja, imate kakje posebne team buildinge tudi, pa kaj tajega? Ja, delamo team buildinge, vedno po, po koncu kvalifikaciji poletje izkoristimo za team building na morju, ko nam ga zorganizira trener vratar, tako da res imamo poskrbljeno. Kak je zgledal ta zadnji den, kak detalj povej? Tisko vaga gre v eter, ne tisko ne sme iti. Ja, prvo smo imeli ogled vino koper, tam potem smo pašli na barko, pa smo bili na barki. No. Ste uživali? Ja. Ok. Dobro, zdaj rekla sma, reprezentanca precej prehiteva ta slovenski nogomet, pa vseeno imamo kar nekaj potencijala še zadi. Zdaj tudi v eni od oddaj, ko smo predstavljali nogometni razred, je bila zanimiva predstavljen ta ženski del nogometnega razreda, kjer kar centraliziramo te kvalitetne igralke ali pa se poskuša te boljše igralke mlade pripeljati v Ljubljano, kjer se jim omogoča že precej ta občutek nekega profesionalizma. Daj mi reči, ko si ti štartala v ta profesionalizem, ne, koliko je te bil naporn ta prehod? Ali ti je bil bolj prehod, mislim, ta prvič, ko si šla v Islandijo, težji, ko pa rečemo ta zdaj, ko si šla v Avstrijo? Ja, ta prvi na Islandijo mi je bil najtežji, ker prvo nisem niti bila vajena, dvakrat na dan trening, to vse je bilo novo za mene, tako da prej sem hodila v srednjo šolo, bilo je šola, pa potem trikrat na teden trening ali štirikrat odvisno plus tekma. Potem sem prišla na Islandijo, tam se je treniralo vsak dan, tudi včasih po dva treninga, tako da ta preskok je bil nekaj novega potem čisto za mene. Koliko časa je tebi telo potrebovalo, da se je navadilo na ta ritem, ne vem, 7, 8, 9 aktivnosti na teden? Ker jaz vidim, da pri mojih igralcih, ko sem jih, ne vem, isto kot kadete mladince treniral, ko so prišli v člane, no, so imeli vsaj pol sezone velika večina njih zelo velike težave in je tudi v nekem obdobju potem ta zelo negativen padec kvalitete v igri, ne, in se potem sami igralci sprašujejo, a je to sploh še dober, a sem jaz res še lahko dober, ne? Pa tudi treneri smo doskrat malce nepotrpežljivi s temi mladimi igralci, ker vsaka taka sprememba pač terja nek davek in telo potrebuje svoj čas, da se navadi. Kako si ti doživela to? No? Si imela polke ja, krize? Ja, sicer sem z prvi člana Islandijo samo na dva meseca. Bilo je prvo tudi težko zaradi drugačne klime, prvo sem zato potrebovala dva tedna, da sem se navadila, potem treningi, tudi liga, tekme čist drugačne kot v Sloveniji, bolj fizični, tako da sem prvo ta dva meseca rabila, da sem spoznala ta njihov nogomet, sistem dela, kako in kaj in potem nekako sem jaz z mojo hitrostjo pa z preigravanjem potem nekako to se čim prej približala ekipi. No. Pa potem, ko si prišla domov, si rekla, ok, zdaj, če hočemo si to iti, bom morala nekaj narediti sama pri sebi. Si naredila potem tudi doma sama pri sebi korak naprej? Ja, potem, ko sem prišla nazaj, sem
začela tudi sama individualno dodatno trenirati, ko sem videla, če mi je bilo premalo. Tako da sem začela na sebi veliko delati in to se potem tudi poznalo. Ok, kako pa ti to svoje soznanje zdaj na mlade prenašaš? So ti v klubu že mogoče dali tudi kako to mentorsko vlogo, da tu imaš, ne vem, dve šmrkle še, ne, malo grd rečeno, ko bojo delale bederije, da je stop do njih, malih usmer, malih umir, malih tako. Ker jaz sem že to parkrat, ne vem, se pogovarjal, ne, zakaj mi večkrat ne izkoristimo v klubu kakega starejšega igralca. In vem, da, ne vem, Marjana Pušnika, ko sem imela pač zelo velik diskusij tudi, vem, da je velikrat poskušal v svojih začetkih, ne, ali pa v tistem prejšnjem obdobju trenerja med zelo mlado ekipo. Ne. V zadnjem obdobju je pa vedno vsaj ne, dva, tri starejša igralca, da morata biti v garderobu, ki dajeta tudi pač daje te igralci nek drug odnos, ritem, odgovornost na treningu in potem normalno tudi na tekmah, ampak tudi mentorirajo zraven te mlade igralke. Kako imaš ti to vlogo v klubu pa v reprezentanci zdaj? Ja, v klubu moram tudi včasih kako mlajšo igralko postavljati, govoriti včasih tudi, kdaj mora začeti štartati ali če prehitro včasih, ampak mi vedno rečejo te mlajše igralke, pa tudi starejše so igralke v klubu, da jim je zelo vredno z mano igrati, ker sem vedno pozitivna, da jih zelo pozitivno postavljam se, tako da tudi na treningu vedno pozitivna, nasmejana, nikoli ne pridem na trening slabe volje ali kaj, tako da so res vse vesele, ker sem v ekipi, to so tudi že povsod povedale, tako da moram reči, da glede tega sem zelo vesela, da so me tako lepo sprejeli tukaj, pa da mi davajo tudi isto tako vlogo, da jih lahko pol malo usmerjam. Pa ti je kdaj pristopila tudi sama trenerka, pa ti je rekla, dej, tu poglej malo na tele dve? Ne, ni mi prišla še reč. Ja pa rekla, da moram v igri včasih prevzeti odgovornost, pa odigrati kaj sama ali pa povedati. No. Ja, se pravi, prevzeti tudi malo več odgovornosti, ja. pa tudi kdaj dve preigrati, ne samo eno, kaj? Če, kaj pa to pomeni pol v reprezentanci, ko prihajajo te mlade, imaš občutek, da vas starejše gledajo kaj s spoštovanjem ali vela ta kultura novodobnih, da ne spoštujejo starejših? Jaz jim včasih rečem v reprezentanci, da so one novodobni otroci. Ker ko sem jaz prišla prvič v reprezentanco, če bi meni katera rekla od starejših, počisti mi kopačke, bi še počistila kopačke. Ker imamo vseeno, imamo v reprezentanci nekaj, ko moram, ko treba kaj ekonomu pomoči ali fizioterapeutka. Potem vedno moraš napisati skupino, ej, najmlajše morajo nositi. To bi moralo priti čist samo od sebe več. Najmlajša se mora misliti. Tako da so to že sodobni otroci. In bo treba malo ampak razložiti. Ampak so drugače zelo pridne. No. Ja, in bo treba malo razložiti. Jaz poskušam to tudi včasih igralcem, ne, da s tem, ko se skrivajo pri takih nalogah, se bojo ponovadi potem tudi skrivali na igrišču. Ne, ne bojo prevzemali odgovornosti. Ne. Tako da je treba iti nekam v to smer, ne, da ne samo, da čakaš, da te bo nekdo porinil, ampak moraš biti tudi sam malo proaktiven. Ok, daj mi reči, kakšna je tvoja dnevna rutina na dan tekme? Ali imaš to kaj razlike, odvisno od tega, v katerem rangu tekmovanja tekmuješ? Na dan tekme rutina vstanem vstaj do osmih probam se naspat, no grem tudi en dan prej spat ob desetih, tako da se res naspim tisto, potem naredim zajtrk, odvisno kdaj igramo tudi tekmo. Ok, vi igrate dosti večernih tekm zdaj?
Odvisno, zdaj, ker smo igrale za moški, mi smo včasih igrale tudi ob 8 zvečer, ob 6. Ok, dej rečemo, da ob 8 zvečer igraš tekmo. Kaka okay. ti bo rutina? No, pa zajtrk naredim, če je tako pozno tekmo, pol naredim tudi aktivacijo dopolne. Imate to določeno strani kluba ali imaš ti zdaj že svojo rutino, ki ne, ti odgovarja? Ne, jaz si zdaj že svoje naredim. To mislim, da odvisno od vsake igralke. Ka, ja, valček kako uporabljaš kaj v teh variantah tudi? Tudi, obvezno, ok. Po pištolku, tako da sam. to je zdaj zadnje 3 leta, ne? ja. no, pol imam kosilo, pa še pretekmo kakšni manjši obroki. Kdaj prihajaš na igrišče Rada? Jaz vsaj 2 uri pred tekmo pridem, če igramo doma. Ok, opraviš kako vizualizacijo, meditacijo? Ne, to nimam, ampak da se ja vse v miru pripravim, vseeno oba gležnja si moram stejpat, tako da. A, zaradi tega, ko si imela toliko poškodb, ali ker si se tako navadila? Ja, oba gležnja sem imela že pretrgano, 3-krat glezi, tako. Ok, se pravi, zdaj se precej bolj moraš čuvati. Zdaj je že rutina to. sprašujem, ker načeloma napadalci zelo radi vizualizirate zadetke, preden grete na igrišče, da si predstavljate, kak pospravljate, vsaj ene par golov, da ti tega ne rabiš, jih pol na tekmi pospravljaš, ali kaj? pa odvisno, včasih tudi pred katero močnejšo tekmo me tak pozitivna nervoza ima in potem si včasih zamislim kaj, kako, kdaj, tak da. Ok, večerne tekme, tudi rečemo z reprezentanco, ko igrate, pa potem, da je se še letala zraven, pa to, koliko imaš težave s panjem? Po tekmah? Une, po tekme. Ja, ob 9 konc tekme, 11, mislim, ob 11 konc tekme, polnja adrenalina, ja, lahk zaspiš, ne moreš spati. Ob 2-3 zjutraj zaspim. ok, ti si še kar v redu. Večina je do zdaj rekla tam do 4-5 zelo težko, ne? 2-3 zjutraj. Do zdaj je edini, ko mi je rekel, da ni imel problema, da sem ga imel zaenkrat v vodaj, je bil Jaka Bjol. Nimam problema, zaenkrat spim, je rekel. ok, ker tudi trenerji, ko se pogovarjamo, imajo pol, vrtijo tekmo v glavah, so polni adrenalina še in rabijo neki ur, da tudi Lara rekla in potem ne vem, da ste v reprezentanci, da se vam je že zgodilo, da niste prespale. Ker je bil zjutraj pol let naprej, pa se ni splačal spati, ker ti itak nobena ni mogla spati. A to pol drži? To držijo. Zabaraj, to je tudi pol eno dela team buildinga, ko ga držite v reprezentanci. Tudi, ja. pa trener ve, selektor ve. Ja, selektor ve to, ja. Je bil zraven? On je verjetno spal. ja, on je lahko spal, ali ka? Okay, to ne vem. Bom Boruta vprašal, če on lahko spi po tekme. ga še moram dobiti v vodajo noter. Ja. Sma se že pogovarjala, tako da jaz upam, da ga dobimo tudi njega noter. Ok. Da še gremo zdaj proti zadnjemu delu tekme smo že, no? Da ma rekla, ma videla, ma še pol kaj v podaljšek noter šla. Zdaj, vem, da še, ali pa tako te bom vprašal, koliko časa še ti računaš, da boš lahko igrala na takem nivoju? Ja, ne vem, ja še računam vsaj 2-3 leta, no, da če bo vse fit. Ok, kaj pa delaš ti za to, da boš še lahko igrala še, ne vem, 3-4-5 let? Si kaj spremenila v zadnjih letih na v odnosu, v prehrani, v ne vem, v eni vdaji smo se z Nacetom pogovarjala, da je, ne vem, vem, da in Filip Lam in Ryan Giggsta recimo zelo začela prakticirati v tem poznih letih, ne, kaj vemo, da sta igrala praktično do 40-ga, da sta zelo prakticirala, rečemo, jogo, zato da sta si podaljšala življenjsko dobo nogometaša. Maš ti tudi kaj v tem smislu, da zdaj vlagaš, zato da boš potem še, ali pa zadnje 3 leta, da že razmišljaš o tem, da pištola ne bo dovolj?
Ja, jaz sem si tudi zdaj vzela osebnega fizioterapeuta, tudi kondicijski trener je, tako da dosti z njim delam, ko sem doma isto, mi pošilja tudi programe za vsak dan, tudi za kakšne stabilizacijske vaje, za preventivo, da naredim kaj, tako da... Si tudi v prehrani kaj spremenila? Si kaj v prehrani tudi spremenila? Tudi prehrano sem malo spremenila, naprimer jem večinoma bolj puranje pa piščančje meso. Se pravi pusta? Ja. Kaj pa povečava vlaknin, zelenjave? Tudi zelenjava več pojem kot prej, pa mislim, dosti sem spremenila prehrano. No. No, Lara je rekla, da je imela kar veliko težav, ne, pa da je spremenila zelo prehrano in odkar je spremenila prehrano, da je precej sedaj pomagalo. Sedaj se tudi boljše počutim. No. Ja, sej ker ravno za to se gre, ne. Da nismo toliko težki, pa da potem lažje funkcioniramo. Ampak vsem, ko smo ugotovila, ti trener si že, ne? Kjero izobrazbo imaš zaenkrat, ker mi dva si ostala na cejo. Razmišljaš tudi kaj naprej, da boš ostala v nogometu kot trener, kot kak drug funkcionar, ali se misliš po tem umakniti iz nogometa? Pa bolj me zanima kondicija. Aha, se pravi ta del, da bi bila kot kondicijski trener, da bi v... Ok, pa se izobražuješ tudi okay, v tej smeri, že? Še ne. Še ne, ok. Se bomo pa oda izmenila te malo smerov. Ja. Kam lahko greš, kje lahko začneš, ne? Ok. Da mogoče v tem delu tudi bomo kdaj te znacetom na eno kavo povabila, da še tu kako debatu udarimo. Ok, reč mi 11 igralk po igralnih mestih, lahko si ti zrave, ne, tvoja najboljša 11-terica, s katero si igrala? V reprezentanci? Kjer hočeš. Lahko je Islandija, lahko je Slovenija, lahko je... Ja, se pravi vse, kar je bilo najboljše. Kjera je bila najboljša vratarka, s katero si do zdaj igrala? To moram zdaj malo pomisliti. Se te čakam. Najboljša vratarka mi je bila Jadranka Knežević. Bočni. Povej mi, to te nisem vprašal, vi igrate gor 4-4-2, 4-2-3-1, 4-3-3? Odvisno od tekme, igramo tudi 3-5-2. 4-3-3, čisto odvisno, 4-4-2. Pa dejma po igralnih mestih v 4-3-3, kak bi ti postavila si ekipo z najboljšimi igralkami. Se pravi, golmana, mama, da, prosim. A to z... Vratarko, ne, mama, ne? Gremo, da posodobimo, da bomo zdaj z mlajšimi igrala. Ne, se pravi, v celi karieri, katera ti je bila... S katero ti je bilo najlepše igrati, rečemo pa, da je igrala na desnem boku? Na desnem boku. Ja. Kaj je bilo veliko, ne? Bilo veliko. Tu je bila ena mlada Avstrijka, ja. Zelo dobro. Ajde, povej mi. Laura. Ok, levo. Da. Na levem boku. Levi bok... Levi bok dam Kaja. Centralne branilke. Centralne branilke dam Lana Golob pa Agreš. Nobeno z Avstrije. Nobeno z Avstrije. Ok. Tri vezne igralke. Tri vezne igralke so mi... Do zdaj je najboljše Kaja, Krošec, pol imamo v Avstriji ena mlada Slovakinja isto, Marija Mikolajeva,
Preveč jih je bilo. No, še eno. Polo na govek damo. Ok. Napadavke, lahko si ti ena od njih. Lahko sem ena. Ja. Bom jaz na rezerve. Napadavke. Damo, čist spredaj damo Laro, pol damo Špelo Kolbel, pa levo damo. Na koncu bo sebe dala. Eno, z Islandije, Rakel. Odlično. Povej mi, kaj bi ti mladim igralkam svetovala za na poti, da imajo, rečemo, možnost postati dobre igralke, tako kot je Mateja Zver? Ja, jaz jim lahko rečem, da morajo zelo dosti trenirati, morajo biti pridne, poslušne, upoštevati vse trenerjeva navodila, tudi narediti kaj za sebe, če vidi, da je premalo na treningu, pa biti hrabra in tudi probati v tujino. Probati v tujino. Yeah. Ok. Sma kaj bo zabla? Ne vem, mislim, ka ne. Ej, upam, da si uživala no, v temle najnem pogovoru. Jaz se bom zagotovo pa še ene dve stvari spolno, pa neč hudga, pa mogoče v kakji drugi priliki. Ampak upam, da ni bilo tok naporno, ker se mi si lepo zgovorna bila danes. No. Ja, sem se malo preznojila. Seveda, jutre pokličemo, da si fraj dopoldne, da nimaš dva treninga. Ker jutre te dva čakata, ne? Jutri me dva čakata, ja. Ok, v glavnem res, hvala, da si bila naša gostja. Jaz upam res, da še v kaki priliki imam željo res, da bi kakje takele okrogle mize imeli, da bi še kakega gosta zraven imeli. Vidiš, smo proti konc tekme, tako da ena ura pa pol bo mimo. Ne? Okay. Nisem te pustil 15 minut, da bi imela vmes pauze, ampak bo vse ok. Tako da, res ti hvala, upam, da podaljšaš kariero še ne za 2-3 sezone, ampak še za kaj več, pa da ti uspe priti v ta zadnji del Lige prvakov v naslednjih teh 3 letih. Hvala tebe. Ok, popa, piskama še konc tele oddaje, tako da odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Z vami sem bil Igor Fenko in celotna ekipa oddaje iz Centra v gol, ki se vam tudi zahvaljujemo za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Upamo, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabimo vas k poslušanju vseh oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneInu, YouTubeu in še kje druge. Tako da še enkrat, če se vam oddaje všeč, vas vabimo, da nas sledite in všečkate na Facebooku in Instagramu, saj nam boste s tem pripomogli k še kakovostnejšim vsebinam. Še enkrat hvala in se slišimo naslednji petek, uživajte še naprej in lepo zdrav vsem.